daj Emila pri sebi en slasten velik korenček. Bi se tale naš zajček Branko gotovo ujunačil in bi se prikazal. A te dvignem? Ja, kaj pa je to? Slasten hrustljav korenček! Korenček, korenček! Kaj? Kaj? Kaj si rekla? Hopa! Hopa! Pozdravljen, Branko! Lačen sem! Daj mi korenček, da ga pohrustam! Takoj! Čekaj malo, Branko, kako pa ti govoriš, ha? Če si kaj želiš, moraš vljudno reči... Tako, prosim, daj mi korenček, teta Pika! Prosim, daj mi korenček, takoj zdaj pa Pika! Joj, Branko, tebi manjka vzgoja, naj izvoli. Slasten je. Skrivnost, vsak ima skrivnost. Sladka kot zakuška kost, zanimiva, uvabljiva. Radovednim nagajiva. Saj niti ni čisto prava skrivnost, veš? A ne? Bolj dogodivščina je. Dogodivščina? Ja, ampak mogoče pa otrok sploh ne zanima moja dogodivščina. Ja pa, Branko, kaj pa misliš? Otroci, dajte povedati, a vas zanima dogodivščina, zajčka Branka? Ja? Nič ne slišim. No, prav, že prav. Bom pa povedal, če ste že taki veliki radovedneži. No, včeraj je bil en tak lep, lep, lep sončen dan. Ja. In kot vsak lep, lep, lep sončen dan, sem tudi včeraj odskakljal do kmetije kmeta Boštjana takole. Hopa! Ampak mogoče pa otrok sploh ne zanima kmetija kmeta Boštjana. Ja, pa seveda jih zanima. Otroci! A vas zanima? Aha, na tejle kmetiji raste veliko sočnega sadja in zelenjave. Pa kar poglejmo, tukaj imamo breskvice. Breskvice. Jabolka zelena. Ide na vrt in mi izpuni takole. Jo, največji korenček in jaz ga potem svojimi ostrimi zobki pohrustam. Ja, ampak teta Pika. Ja? Kmet Boštjan, ne? Včeraj ni bil najboljše bolj. Žalosten je bil, ker se je izgubila njegova rumena kokoška. Ja, prav res. Njegova najljubša rumena kokoška. Takrat sem kot iz topa izstrelil. Ne bodi žalosten, Boštjan. Našel jo bom. Našel bom tvojo kokoško. Poiskal bom to porednico. V gozdu. Daj pa povejte, če Branko ni pogumni zajček. Sam se je odpravil iskat kokoško gost. O, ti moj pogumni Branko. Ja, odšel sem v gost. Papa, iščem in iščem po gozdu. Ti je videl rumeno kokoško, ha? O, jaz nisem videl nobene rumene kokoške. Kokoške? Ne. Ojej. Če, zajček, lahko ti jo pa pomagam iskat, veš? Res? Ja. Ja, kako prijazno s tebe. Da, da. Nije. Kaj bomo pa sedaj? Sabati, papa. Kako je tu? Mišek, beživa, skriva se. Čakaj, čakaj, malo, zajček, tu, počakaj, no. Ja? Gotovo. Zajček, si še ti tam? Ja. Mišek, Peberička! Sjujo! Si mogoče kje videla rumeno kokoško? Ja, videla sem jo. Res? Ja. Peberička? In zelo prestrašena je bila. Prestrašena? Peberička, si mogoče videla, kam je šla? Ha? A, to pa ne. To pa ne. Nikjer je ni. Postaja temnejši. Ja, in mračnejši. Ja. Opa.
kaj pa, če se malce stisnemo in se pogrejemo, ja, preden gremo naprej, ha? Dajmo tako čisto bolj skupaj stisnemo. Ja, tak, ja. Dajte! Hopa, hopa, hopa! Veš kaj, tudi zajček se vsega boji, ne? Samo ti, ja, on se postraši tudi ene male navadne srakice, a ne, da? Ja, tak li je, veš, samo je pa dober po srcu, ne? Ja, samo da ti povem, kje je zajček? Kaj si rekla, sraka? Lisica je upadla po koško. O, ja. Ne! Ha, mislim, ja, zaprto jo imam v lobu. Ojej! Takoj moram do lisičjega brloga. Ja, jaz grem s tobo, ne? Ukazal bom lisici, naj takoj izpusti kokoško. Ja, to še tako. Lisičji brlog je tam zadaj, bjego. Pa res. Kaj? Gremo zdaj, otoci. Bomo pregnali lisico? Ja. Jaz se bom zadaj lahko zmešana, pazi daj. Prav. 3, 4, lisica, tatica, go! Branko, super ideja, dajva skupaj na 3, 4, prav? 3, 4, lisica, tatica! Zakričali smo s polnimi pluči, pa se nič ni zgodilo. Ko bi nam še kdo pomagal. Kaj? Vi, otroci, bi pomagali pregnati lisico iz brloga? Ja! Joj, kako ste pogumni! Potem pa kar poizkusimo. Na 3, 4, prav? 3, 4. Lisica, tatica! Namo še glasneje? Prav! 3, 4. Lisica, tatica! Ste jo videli, kako je ucvrla zvitorepka? Zdaj pa hitro odskakljam v brlog in rešim ubogo kokoško, takole hopa! Hopa, hopa, uboga kokoška. Kako je bil kmet Boštjan vesel, ko smo mu vrnili kokoško. Dal nam je hrane in meni. In Mišeku, Miše, je bilo dobro kosilo? Jaz sem se tak napokal, res, veš kake jabuke, pa si jaz sem dobil, Res? Ja. Pa ti, Veverička? Ja, moji lešnički so bili tudi smrtni. Sraka, kaj pa ti? Ha? Kaj? Ja, kje pa je sraka? Srakica je šla že v gozdu, veš? No, saj jaz tudi še kdaj pridem v gost. Mi ni več tako strah. Divjo zajče. Adijo. Adijo. Ped Boštjan mi je dal največji, najbolj slasten korenček. Ja, ampak se ti imaš vendar rad korenčke, a ne? Ja, ampak ko sem svojimi ostrimi zobki zahrustal v ta ogromnjaški koren, takole, me je zabolelo, tako zabolelo, da so mi skoraj pritekle solze. Ti moj ubogi, Branko, počakaj, da še enkrat vidim. Odpri usta, hajde se čekaj, čakaj, opala. Recimo, poglejmo z novim. Ampak meni je stari zopak čisto všeč. Ja, všeč, ali že, tako je. Vsem otrokom na svet odpadajo zobki, veš? Ja, to ni čisto nič posebnega. Nič ne skrbi, zrasel ti bo novi, še lepši. In zdaj, ko ima naš Branko za prijatelja zobno miško, mislim miška, mu bo zobna miška prinesla prav posebna darila, a ne da bomo? Zdaj sem pa za malce utrujen. A res? Ja. A bi rada ti zapojem tole pesmico? Ja, ja, kako lahko noč? Nasvidenje, otroci! In bodite pogumni in prijazni, kot ste bili danes. Branko, Branko!